Danes se sprašujemo, zakaj je tablica boljša od telefona ali pa od prenosnika. Zadnjič me je kolega spraševal, ali nisi kup tablico, ali nisi kup prenosnik in veš, kakšna je prednost enega proti drugem. Zdaj, mogoče ni edini, ki se to sprašuje, pa si bomo danes s tole tablico malo pogledali, kakšne so prednosti ene naprave proti drugi. Recimo, tablica je zelo uporabna, če greš, ne vem, na morje, pa rabiš sabo vnesti eno multimedijsko napravo, na kateri boš gledal, ne vem, filme, malo brzko po netu in tako naprej. Manj kablo neseš sabo, manj periferije rabiš, bolj lušno je z njo rokovati. Načeloma je pa tudi večji zaslon kot na kakšnem telefonu, ker recimo pač, ja ne, očitno. Tole je bistveno lažje vršiti v torbo kot en tak ful debel prenosnik. Poleg tega pri prenosniku rabiš pa še posebej polnilec, tukaj se pa lahko pošlepaš na polnilci od telefona. Ena stvar, ki jo ima tablica dosti boljša kot kakršen koli prenosnik, je tudi to, da imaš tle zadnji en tak dokaj spodoben fotoaparat. To ti pomaga na morju, če imaš otroke, narediš kakšno fotko mimo grede, ne rabiš iskati telefona. Je pa tako, tablica recimo takšna, ki stane 400 evrov, je dosti boljša kot pa prenosnik, ki stane 400 evrov. Če si gamer, ti bojo špili ful bolj šlaufali na takšni tablici kot pa na prenosniku. Poleg tega je pa še ena prednost tablic in sicer to, da določene storitve bolj delujejo preko aplikacij, ki so naložene na teh tablicah, kot pa preko spletnih strani, do katerih dostopaš s svojim prenosnikom. Recimo, YouTube je dosti bolj lušten gledati na tablici, zaradi tega, ker ti zadnji predvaja video med tem, ko iščeš naslednjega. A to tudi velja za medije, a veš? Tudi določeni mediji imajo svoje aplikacije, preko katerih je dosti lažje brati njihove vsebine, gledati njihove videe in splošno slediti novim trendom, ki nastajajo. Pa tale tablica ima kao 4 hude zvočnike. Res je, zadnjih ima 1, 2, 3, 4 Harman Kardon zvočnike, ki zvenijo dosti boljš, kot pa kakšni takšni mečkini zvočnički v poceni prenosnikih. To je uporabno za namorju, a ne? Pač imaš, daš pokneš na mizo in cela familija posluša muziko, na mest ni treba skratka radija samo trogati pa to. Recimo, a pa če imaš naročnino na kakšno glasbeno storitev, Google Play Music, Deezer, karkoli, ful je lažje tle gor poslušati glasbo, ker imaš vse v enem. Pa recimo, če si naročen na Netflix, si lahko dol potegneš filme, serije, risanke za mulerijo in imaš vse skupaj s sabo, brez da bi rabil kakršnokoli internetno povezavo. Se veš, priješ na morje, nimaš pojma, kaj te dol čaka. Še ena prednost, ki ima pa tablica proti telefonom, je pa ta, da lahko poganjaš dve aplikacije na zaslonu. Ok, tudi na telefonu lahko narediš, ampak z večjim zaslonom je ta izkušnja bistven boljša. Procesor Kirin 960, tako da več kot dovolj zmogljivosti za špile igrati, več kot dovolj zmogljivosti za to, da sistem gladko dela, da lahko kakšni 5 aplikacij v štric laufaš. Ok, zdaj vemo, zakaj je tablica načeloma boljš izbira kot prenosnik. Jaz imam za danes dost, tako da se vidimo v naslednjem videu, ki ga boš lahko našel, če se naročiš na naš kanal, naš spremljaš še naprej na družbenih omrežjih, vsi linki so v opisu videa in se vidimo naslednjič. Čau!